2, ένα, τρία. Najhitrejše petke, tek ti verjetno ni tuj. Ne, tek mi ni tuj, se treniram atletiko 6-krat na teden in še 3-krat na teden v šoli, na drugi gimnaziji Maribor. Pri atletiki človek nima tako visokih petk v butih. Ne, ampak teče po nekaj malo po prstih, čeprav v petkah treba teči zelo po prstih. Najboljše se pa izbrati najnižjo petko, koliko je lahko nizka, zato da, ker je najlažje teči v njih. Tekla sem drugič, lansko leto sem pa prišla skupaj svojo prijateljico Tino Slejko, ki je lansko leto bila prva na teku v petkah. Je zmagala, bila najhitrejša. Ampak s tako visokimi petkami verjetno nisi računala na zmago, kar se hitrosti tiče. Ne, ne, sem bolj računala na to, da bom imela jaz najvišjo. Da bom najbolj visoka izmed vseh. Najboljši stil, ne, je to nasploh tvoj običajno nek tak tvoj prepoznaven stil ali si ga izbrala posebej danes za ta event? V bistvu se meni sploh ni bilo treba nič kaj posebej zrihtati za tole, zaradi tega, ker v bistvu sem vsak dan taka. To je del mojega stila, ki se tudi bolj družim z raznimi drugimi ljudmi, ki se tako oblačijo in to, tako da v bistvu nič posebnega, no, za mene. Kaj pa petke, so tudi čisto vsakdanje, jih vsak dan nosiš? Petke so vsakdanje, ampak ne tako visoke. Malo manjše ponavadi. Zdaj v tako visokih petkah verjetno nisi vsak dan. Ne, ne. Sem bolj z nizkimi hodim. Bolj tudi superge. Kadar je pa kakšna posebna priložnost, pa obujem petke, ja. V bistvu sem te petke navajala v četrte, ker sem se prijavila komaj v sredo. Zdaj sem imela bil v sredo zadnji dan. Naredila sem eno stopnjevanje, tako da sem videla, če se sploh splača na ta tek. In sem ugotovila, da se splača, ker sploh ni tako zelo težko teči v petkah. Drugo leto ponovno v nekaj višjih petkah tukaj na kozmopolitanovem teku. Pa ne, mislim, da ne. Dam priložnost še kakšni drugi punci, da zmaga.